V tej knjigi piše, stran 34, svetom se sporazumevamo na 4 načine. Samo na 4 načine. Drugi nas vrednotijo in ocenjujejo na osnovi naših dejanj, našega videza, naših besed in našega načina izražanja. Ja. Zdaj, to je to, kdo koga komentira, ne? Jaz izdam neko skladbo na enem nosilcu zvoka, ljudje poslušajo in jo ocenjujejo. Kaj ocenjujejo? Ocenjujejo umetnost izražanja neke skladbe, katero poslušajo. Zato je vsak glasbenik, kot tudi vsaka oseba, svoj performance. To se pravi, če sem jaz Matej Železnik in uprizarjam neko drugo osebo, to pomeni, da nisem jaz dejansko tista oseba, ampak jaz sem prvotno Matej Železnik, ki pojem Elvisa in tako naprej. Tudi barva ima svoj pomen, svojo moč, svoj kontrast. Filozofija barve je na tem, da pač bolj živo izžareva, ne. Pač so žive barve, ne. Vsak je po svoje živ, kakor je živ. Živ kot živ, ampak v barvnih odtenkih se pa seveda vsi razlikujemo. Tudi po barvi in videzu in takšna nas je narava obdarila. Kaj češ. Bom rekel, včasih priznam, da je boljše biti kdaj tih in zdajle je ta pravi moment, da se spravimo v meditacijo. Preberem še kakšen odstavek in tako da v glavnem pogovor nam lahko neverjetno pomaga pri razvijanju moči. To je dejansko res. Čista resnica. Če pa govorimo brez razmisleka in se trudimo izražati jasno ter zavestno, lahko naše besede postanejo tudi naš sovražnik. Zgolj s klepetanjem in obrekovanjem ne bomo naredili dobrega vtisa. Površno govorjenje nikakor ne more zadostovati. Prav v pogovoru najhitreje pokažemo svojo uglajenost oziroma neuglajenost, svojo vzgojenost oziroma nevzgojenost. Pogovor pripoveduje o našem življenju. Tisto, kar povemo in način, kako to povemo, razkrivata svetu naše skrivnosti in značaj. Ja. To je to. V mojem primeru je sedaj pomembna relaksacija. Mislim, da sem danes vse povedal, tako da to je to. Bodite fajn.